Lepo pozdravljeni! Živjo, evo, zdaj le pa že dan Miklavža. Ja, 6. december je in mi dva sva tukaj, čeprav se ne vidi, ful otvorjena. Ker se dobila ful enih darilc in bo pokazala, kaj se je dobila. Ampak naprej morava še odpreti. Ja, še nimam vrečke naštimane. Da, da ste to povedala. Moš kratek, mora naštimat vrečko. Ja, ti pa lahko med tem malo pokažeš darin. Ja, dobila sva ful mandarin, pa sadja, pa bombončkov, pa čokolade, pa tako. Dobila sva tudi španske vetrce, ki jih ima Žiga zelo rad, sveže pečene. Potem sva dobila, evo, ful mandarin, tukaj imava še en pladen. Ker so notri še koruzice, pa arašidi, pa pistacije, pa take stvari. To so da koruzice, to so da pražene koruzice. To so da koruzice, da pražene koruzice. Ok. Dobila sva ananas. To prinese Miklavž pri Žigatovem očiju. Ananas vsako leto? A ne? Definitivno. A sem prav to? Tako da je pač svež ananas, kaj pa narežeš in ja, je ful dobar. O, kaj se je tukaj pojavilo? O, kaj, o, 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 ne moraš verjeti. Ok, mislim, da je Karin že malo pokazala. Miklavž je odločil, da sva bila zelo pridna. In mislim, super, pač toliko enih uporabnih zadev, pa toliko fajn, pa ne vem, naprimer te koruzce, ki so njami, pa španske vetrce, ki so njami, in vse zadevšne, pa neke in fluffy, in najbolj fluffy možne zadeve, kakor so rukavice, pa nogavice. Dobre štufe, ja. To čist tople, pač kako so dobri, res so zaka, no. Pa pol, mislim, lej, toliko enih stvari. Tako da, hvala Miklavžu. Jaz bom vse pokazala. Ja, seveda, seveda, ti kar vse pokaže, ampak... Ampak se zahvaljujeva Miklavžu. Dobila sem še štufke roza. Ja. Pa dobila sem še šal. Drugač, ta barva šala je res nenormalno dobra. Meni ful všeč. Ja, ful je hodno. Prav zate. Ja. Pa dobila sem tole, tale set, ki je roza barva. Body, soul and wellness. Res dobro zgleda, to bi še jaz uporabila. Ful je dobro. Da. Jaz pa ni vejo. Tako da, dejva mi dva odpreti tele na ene koledarčke. Šesti. Šesti je pa tukaj na sredini. Tako da tega mi ni bilo treba tokrat zelo pohanko iskati. Samo da najdem. Okej. A ne? Okej, more than pinky for. Za šminko se seveda spodobi, da je lip balzam. Wow. O, ful je lepa. Ja. No, evo, tista je bolj temno rdeča bila, ta je pa taka bolj... Ne, ne, je svetleje rdeča, ampak vsem... Click button for color release. Ja, po mojo moraš to kaj na ustnico dati, pa ti potem... I guess? A je kaj? Ja, ja, pozna se. Definitivno. Okej. In da ti... Okej. In se lahko kot Joker si še tako našel. Ja, smisla tukaj ven pride, da kao zavrtiš. A ja, veš, da ne, mogoče pa res sam tako, veš, pa klikneš to, da not butne barvo. O, ful dober. Okej. Jaz sem pa dobil kinder jajček in ta je pa zdaj zlat, ker je gor jelenček. Kinder jajček si dobil. Ja, ne moraš verjeti, no, ampak je res, veš. Zdaj imava toliko čokolade in toliko sadja in vseh praznovalnih priteklin, da bova na temo lahko živela ene... Je kakšen kaj, mesec, dva? Ja, vse tukaj se tudi živite, napol pojeden Miklavž, kakor še nisem dokončala. Pa ga bom pol. Ne, hvala, sem že tistega Miklavža jedna. Very nice. O, božiček! Kako cool. Na koncu bom pokazala celo kolekcijo. Jaz vsega, kaj je bilo noter, Žiga pa vseh figuric, ki jih je dobil, ker jih tamle pridno zbirava, jaz še v rečkicah kušam, ono pa tamle vse figurice razstavljene. To je pa še en del tiste zapesnice. Flashy. Za diskanče, da na konc lahko rejbaš. Tako da, the best. Drugač pač, ja, res ful imava enih stvari od Miklavža. Tukaj so prišla tovorjeno, če redam so, ko mi se nosila, pa tukaj so bila vesela.
Ne vem, ja, pa naj bil vedno Miklavš tist, ki je bil excited, ki si pismo napisal in si ga pustil na balkonu in potem je Miklavš pustil mandarine, ko je vzel pismo, zato da si vedel, da ga je dobil. In potem je bil tist excitement, ki si zvečer naštimo krožnike za vse družinske člane in si šel spati in pa si se zjutraj zbudil na celem. Ja, pa ker si se bal parkrnov, ne? Ja, enkrat sta na stric pati ustrašila zelo. Ker smo, mi smo pač gor v zgornjem štuku smo v hiši pač odpirali drila, bili smo še otroc. Ona da sta pa spodi z verigam začela tolč po tleh, pa pač zvoke spuščati kao parki. In čist smo se skrili, Luka je pod poslo zlezu, jaz sem se tudi s kotrom pokrila, pač parki ful smo se ustrašili. Parki so zelo hudi, tako da paste se jih. Ja. Zdaj pa lahko še malo posname v darilca. Mali sem jih pa že povedala, ker nisem mogla počakati. Ja, ja, valjda. O, a ste videli, kva sem dobil? It's a flamingo! Ja! Sem pa unikorna. Ej, drugač imava še, čaki, mavričnega samoroga. In flamingo te imava pa obešena v kopalnici. Ja, ljučke. In to je nekak interna fora, ampak je the best. In to je ful zakon. Žiga ima ful rad flamingo, te imam še to vedel in je pa vzel za njega flaško kozače. Kuda, sem bil res presenečen, pa je bilo tako, kuda. Drugač pa, a lahko prosim drum roll? Meni je Miklavš prinesel. Ko sem prišla domov, sem bila tudi, je pri nama se tudi Miklavš ostavil. In mi je pa res tako nekaj paletko. Wuuu! Oh my god. Jaz sem toliko vesela. Ta Born to Run, pač prvo bandikejn je tukaj dobra škatljica, tukaj je tako prav... Ja, še ven je ta logotip. Zdaj, da pokaž barve. Čakaj. In včeraj sem jo že dala gor na oltar, da je bila sama posebej pospravljena. Pač, koliko je lepa embalaža, prvo kot prvo. Prvo kot prvo. Pa kompaktna, pa tako kakšne plastike, pa te, ki so... Oh my god! To bi se še jaz slišal. Oziroma, a veš, nočeš pokvariti teh kvadratkov. Ja, ali to! In pa se nočeš lišpati, ki so tako lepi. Pač... In pol rabaš eno paleto, da tisto uporabljaš. Toliko so lepe barve, ampak mi jih je škoda načet in... Pač to je Urban Decay, tako. Ej, pa kaj pa, to so v bistvu senčke, ali kako? Ja, senčke se oči. Pa pač tako orang špego je, pa vse, a ne? Tako da ful je, pa Urban Decay je. Če sem na tako vesela. Miklavš prav, da smo bili pridni. Ja. Zdaj moš pa parjeti kamero, da jaz pokažem še stojalo od kamere. Definitivno, da vidimo še stojalo od kamere. To je samo izjemoma zdajle stojalo od kamere, ker pa bom jaz to uporabila. In sicer mi je doma Miklavš prinesel še tole. Za kodranje pa za volumen las in se že ful veselim, da bom to uporabila, ker nimam nič tazga. In sem že parkrat razmišljala, da bi eksperimentirala z likalnikom, pa si nisem upala, ker pač nisem nič to rasta pa tako, a ne? Tako da zdaj imam to, da se vam pač lahko, ne? Da, už čista kodrana. Ja, pa da se mu lahko brez večjih nevarnosti. Ja. Ki mi pretijo ob uporabi likalnika to vredila. Tako je. To je pa vedno lahko nevarnost pri Karin. Ne bodi kot Karin. Jaz sem pa potem dobil še šale, rokavice, neke bass slušalke, ki dejansko pred kakšnim mestom sem kupil tam na Mississimobilu dvoje slušalke, vse uradno in to pač njihove slušalke. In so, ne dela več. Nisem z njimi nič delal. Ne dela več. Nimam računa. To je problem. Tako da, ja. In potem imam še wireless naušne slušalke. Pač the best, no. Tako, to so res take stvari, ki itak jih ne pričakuješ, ne, pa v... Mislim, bolj sem, ok. Nekako takole smo zdaj. Skratka, so take stvari, ki... Res si iskreno vesel daril, no, zaradi tega, ker itak ni poanta tega, ampak ker vidiš še tako, o, pa ki ti še tako pač prinese v tistih embalažcah, pa v vrečkah, ali pa tukaj, ki imamo sosede, so dal tudi pred vrata in je, mislim, to je nekaj posebenega, no, ta feeling, da se v bistvu ljudje spomnemo drug na drugega, pa kaj ima kdo kaj rad, pa to, pa pač. Pa mi, da se še vsake malenkosti tukaj razveselila. Ja, no, se niso bili tudi sam malenkosti. No, ja, ja, kakšne stvari so bile malo leče, ampak to tudi malenkosti, ne vem, španski deti, si podpreš vrata in je pač pred vrati...
Ja, a ne, ja. Škatla, pa mandarin, pa če vse, ne vem. In je res praznično, pa še ja. Dejansko ves dan smo bez familije, ne. Ja, res je bilo fajno. Po stricu pa njegovi punci smo pol pekli pice, ja. Ker ima ta krušno peč. In so bili pač res vsi zbrani in pač ful je bilo lušno, res. Tako da upam, da se imate tudi vi fajn za Mikljoža. Dajte kje poklicati babice, dedje in tako naprej. Tako. In mi jo greva. Čau. Čau, čau. Še eno stvar moram pokazati, ker sem jo tudi dobila v škatlci. In sicer je od strica punca naredila ful lepe okraske za smrekico. Pač res so lepi in se že ful veselim, ko bova okrašvala. Pač le to, no. To je vse sama naredila, pa bleščice, gor detajli, ful je lepo, res. Angelčki. Pa še tale. Tako da, jej. Ne so ful lepi, ker sem rada smrekico pisano. Ne gledam njih, da so barvno ful usklajene ali pa kaj. Moji okraski, tako da dam pač, kar imam gor. Ampak res so lepi in se mi zdi, da bojo ful lepo pasali na smrekico in že tudi komi čakam, da jo bova postavila. Tako da, to sem hotela še pokazati, zdaj se pa vam javim še polkej, ker na predavanje odpade danes, ki bi ga mogli imeti, tako da sem se odločila, da bom šla na predstavo. Nisem še nobenemu nič povedala, tako da bom presenečenje za Miklavža, bom uletila tja in se bom zrihtala in to je to. Jaz sem doma iz predstave, nisem se pa nič več javila, je bilo pa tako, da Žiga se mi spakuje kle za telefonom. V glavnem, bila sem na faksu, šla sem na ene konzultacije, pol, to je možno, da sem celo povedala, pol sem pa šla domov, sem peljala avto, ker mi pač ne, spet nekaj nagaja, pa sem šla pa na študentsko na predstavo, Miklavž se je prikazal, tako da smo speljali dve predstavi, je bilo fajn, je bilo par situacij, da smo se mogli znajdeti in smo dobro speljali. Tako pa smo prišli nazaj, dobila sem nazaj avto, zdaj sem doma, so pogledala en božični film, Netflix, A Christmas Prince, in mislim, The Royal Wedding, zdaj že drugi del, no. Te njihovi božični filmi so res nekaj posebnega. Zdaj pa bom še enega pogledala, pa greva pa spat, ker jutro celo ne rabim imeti budilke in sem tako vesela. Jeva vse pritekline, ki jih imava, koruzicva ful že pojedla, mandarine skos jem, pa spoh ne pozna, da so tudi začela jesti. Tako da je bil dobar. Pogledava še en film in greva spat in javim se vam jutri z novim vlogom. Čau!